V četrtek, 30. novembra, je v sejni sobi občine Beltinci potekala 9. redna seja občinskega sveta občine Beltinci. Dnevni red, ki je bil razširjen, je vseboval 10 točk. Svetnice in svetniki so sprejeli zapisnik 8. redne seje, obravnavali in sprejeli so odloka o pokopališkem redu in upravljanju obvezne občinske gospodarske javne službe. Prav tako so sprejeli odloke o občinskih cestah, organizaciji občinske uprave in načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Beltinci. Podali so soglasje k letnemu programu dela in finančnemu načrtu Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci. Spoštovani svetniki, lep dober večer in lepo pozdravljeni na 9. redni seji občinskega sveta občine Beltinci. Ugotavljam, da nas je 13 prisotni, kar pomeni, da smo sklepčni. So pa za današnjo sejo upravičili svojo odsotnost, sicer Romančič, Metko Lipič, Boligač iz bolniških razlogov in pa Željko Ritlop ter Primož Ozmec iz razlogov zadržanosti. Ostali razlogi torej, spoštovana svetnica Smina Jakopa je napisala, da bo malo zamedila. Tako da, se pravi, 13 nas je, torej smo sklepčni in glede 9. redne seje je bil predlagan naslednji dnevni red, sicer od točke 1 do 9 in to so točke sprejem zapisnika 8. redne seje ter 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci in realizacija sklepa 8. redne seje in 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci. Točka 2 obravnava in sprejem odloka o pokopališkem redu v občini Beltinci v drugi obravnavi. Točka 3 obravnava in sprejem odloka o načinu upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci v drugi obravnavi. Točka 4 obravnava in sprejem odloka o občinskih cestah občine Beltinci v prvi obravnavi. Točka 5 obravnava in sprejem odloka o organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Beltinci v prvi obravnavi. Točka 6 obravnava in sprejem dopolnitve načrta ravnanja stvarnim premoženjem občine Beltinci v letu 2024. Točka 7 obravnava in podaja soglasje k letnemu programu dela in finančnem načrtu Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci za leto 2024 in podaja soglasje k odpisu dolga zavoda. Točka 8 pobude in vprašanja članov občinskega sveta občine Beltinci in točka 9 poročilo županu pomembnejših dogajanj v občini Beltinci. Na sejo seveda so poleg vas član občinskega sveta vabljeni še direktor občinske uprave Borut Bolažic, predsednik nadzornega odbora občine Beltinci Slavko Horvat, višja svetovalka v občinski upravi Tatjana Trsenjak točkam 2, 3, 4, 5 in 6 in vršilec z dolžnosti direktorja Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci Dejan Klemenčič točki 7. Kar se tiče samega gradiva, za sejo je bilo to posredovano tudi predsednikom krajevne skupnosti, vodjem političnih strank in list, zastopani v občinskem svetu, prav tako pa seveda glede na dejstvo, da je javno objavljena vsebina, so te bila obveščena tudi sredstva javnega obveščanja. Sprašujem, morda ima kdo za omik kakor točke? Če ne, bi izkoristil torej sam kot župan možnost 28. člena poslovnika in bi dopolnil dnevni red z drugo točko in sicer predstavitev rezultatov urbanistične arhitekturne delavnice študentov urbanizma in arhitekture fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Ostale številke oziroma ostale točke bi se pa potem seveda ustrezno preštevilčile. Bi morda še kdo drug dal kakšen predlog za dopolnitev? Če ne, potem bi nekako zaključil s tem in bi pa prišli na glasovanje o dnevnem redu in sicer torej bi potem dnevni red izgledal spremenjeni obliki takole. Točka 1, sprejem zapisnika 8. redne seje ter 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci in realizacija sklepov 8. redne seje in 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci. Potem točka 2, kot prej povedano, torej predstavitev rezultatov urbanistično-arhitekturne delavnice študentov urbanizma in arhitekture Fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Ostale točke, torej točka 3 potem postane, oziroma 2 postane 3, torej obravnava in sprejem odloka o pokopališkem redu v občini Beltinci v drugi obravnavi, 4 obravnava in sprejem odloka o načinu upravljanja obvezne gospodarske občinske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci v drugi obravnavi, točka 5 obravnava in sprejem odloka o občinskih cestah v občini Beltinci v prvi obravnavi, točka 6
obravnavo in sprejem odlok organizacij in delovnem področju občinske uprave občine Beltinci v prvi obravnavi. Točka 7. Obravnavo in sprejem druge dopolnitve načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Beltinci v letu 2023. Točka 8. Obravnava in podaja soglasje k letnemu programu dela in finančnemu načrtu Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci za leto 2023 in podaja soglasje k odpisu dolga. Točka 9. Pobude in vprašanja članov občinskega sveta občine Beltinci. In točka 10. Poročilo županov pomembnejših dogajanjih v občini Beltinci. Predlagani dnevni red dajem glasovanje. Prosim za prisotnost najprej. Dobro, prosim za dvih rok. Se pravi, 13 prisotnih. Kdo je za predlagani sklep? Soglasno 13 glasov. Hvala. S tem je dejansko dnevni red sprejet in pa prehajamo torej na prvo točko dnevnega reda in sicer sprejem zapisnika 8. redne ter 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci in realizacija sklepa 8. redne in pa 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci. Kar se tiče 8. redne seje občinskega sveta občine Beltinci, smo na seji 2. oktobra sprejeli sklepe pod zaporedno številko 69/8 in vse do 77/8. Med drugim smo tako, poleg seveda potrditve dnevnega reda, sprejeli tudi in potrdili zapisnik 7. redne seje in potrdili zapisnik 2. dopisne redne seje. Potem smo obravnavali odlok po kopališkem redu občini Beltinci v prvi obravnavi, ga tudi seveda sprejeli in dali v to prvo obravnavo. Prav tako smo sprejeli in dali v javno razpravo odlok o načinu upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci. Sprejeli smo pravilnik o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva, gozdarstva in podeželja v občini Beltinci. Prav tako sprejeli tudi posamezne ukrepe oziroma podukrepe in tudi višino sredstev za spodbujanje kmetijstva, gozdarstva in podeželja v občini Beltinci. Potem pa smo seveda še tudi sprejeli rebalans 1 proračuna občine Beltinci in prav tako dejansko soglašali s tem, da se v šolskem letu 2023-2024 iz občinskega proračuna 100% sofinancirajo prevozi avtobusnih, torej avtobusni prevozi vseh učencev, vozačev v osnovno šolo in nazaj domov in sicer vseh vasi in zaselkov v občini Beltinci, kjer je avtobusni prevoz urejen. Bi kdo razpravljal najprej o sami vsebini zapisnikov 8. redne seje. Če ne, potem prehajam še na zapisnik 3. dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci. Sicer na tej 3. dopisni seji smo imeli 2 sklepa, oziroma 2 točke dnevnega reda in sicer imenovanje predstavnika javnosti v senatu za reševanje pritožb zoper delo policistov in pa 2. točka je bila imenovanje člana sveta Zavoda zdravstvenega Murska Sobota. Kar se tiče sklepa, je dejansko na predlog Komisije za mandatno vprašanje volitve imenovanja takrat bil podan sklep, da se naj potrdi predstavnika javnosti v senatih za reševanje pritožb zoper delo policistov v strani občine Beltinci in sicer gospod Dejan Kolarič, Krožna ulica 1. V svet Zavoda zdravstveni dom Murska Sobota pa predlaga Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja kot predstavnika in seveda to tudi bilo potrjeno soglasno se strani občinskega sveta takrat predstavnik ustanoviteljica občine Beltinci gospod Igor Radžič, cvetno naselje 4931 Beltinci. Bi kdo razpravljal še o vsebini 3. dopisne seje občinskega sveta? Če ne, potem prehajamo na glasovanje, sicer najprej seveda sklep številka 1, to je vezano na 8. redno sejo občinskega sveta občine Beltinci, torej obravnava in pa sprejem zapisnika 8. redne seje. Prosim za prisotnost najprej.
Hvala. Glasujemo, kdo je za predlagani sklep. Soglasno s 13, hvala lepa. In pa še sklep od številko 2, torej, da se potrdi vsebina in pa oblika tretje dopisne seje, zapisnika tretje dopisne seje občinskega sveta občine Beltinci. Prosim za prisotnost najprej. Glasujemo, izvolite, kdo je za predlagani zapisnik. Hvala, soglasno s 13 glasovi. S tem zaključujemo prvo točko rednega reda in pa prehajamo torej na drugo točko, in sicer predstavitev rezultatov urbanistične arhitekturne delavnice študentov urbanizma in arhitekture fakultete za arhitekturo v Ljubljani. Jaz verjamem, da bo nam preko Zuma uspelo priklicati predstojnico katedre za urbanizem, profesorico dr. Alenko Fikfak, in pa verjamem, da je zraven tudi docent dr. Janez Grom, ki sta skupaj seveda z našim sodelavcem Maticem Kuščarjem bila ali pa so bili odgovorni za to, da smo se z mladimi sestali in imeli možnost torej predstaviti potem delavnico oziroma tudi ideje. Mladi so bili v občini Beltinci na več delavnicah, tudi sami smo bili na fakulteti. Upam, da pravim torej, da bo šlo tako, kot mora iti. In to je dejansko prav pokazatelj tudi tega, da občina Beltinci daje možnost tudi mladim, da dejansko nekako iz naslova svojih strokovnih kompetenc, ki so jih že pridobili, poskušajo videti izboljšanje občine oziroma videnje tega tudi z prostorskega vidika. Ja, hvala za povabilo. Bi bila z veseljem danes z vami, ne dvomim, da bi me manj zeblo, sem namreč na severu Nemčije spet za eno delavnico študentsko, kjer je minus 13 stopinj zunaj v hladnem prostoru, tako da naslednjič upam, da se vidimo v živo. Na kratko, delali smo z vašo občino lansko leto dve delavnici. Ena je bila za ta, bi rekli, ruralna naselja, ta druga pa za občinsko središče Beltinci. Kot je župan že omenil, bilo je kar veliko študentov in v prvi delavnici je sodelovalo veliko Erasmus študentov iz tujine, spoznavali na novo, kaj so naša ruralna naselja, in z veseljem sem tudi jaz spoznavala drugi konc Slovenije, namreč prihajam iz Goriških Brd, že veliko let živim v Ljubljani, ampak se še nisem prepustila mestnemu življenju, tako da mi je še zmeril veselje se vračati bolj v ruralni prostor. Obljubila sem neko kratko predstavitev, toliko, da boste imeli vpogled v to, kaj smo študenti ustvarjali. Upam, da vidite to, kar sem odprla. Je vidno, gospod župan? Vidno. Super. Tako da vse se lahko gledate tudi na razstavi, ampak verjamem, da s predstavitvijo je lažje razumeti, kaj so ti plakati. Torej, ukvarjali smo se lansko študijsko leto s celo občino Beltinci, poskušali tudi strniti v te sheme neke zasnove, ki dejansko pri vas že obstajajo, torej pomeni neke prometne strategije z novo obvoznico, vlogo vseh naselij, pač več manjših in eno središčno naselje, pregledovali, kakšne so relacije med temi naselji in že takoj na začetku kar ugotavljali, da dejansko bi lahko imeli lepo organizirano neko vašo kolesarsko pot, ki bi povezovala dnevno vsa naselja, občina pač manjša po velikosti, ravninska, kar je velika prednost, in krajinsko zelo lepa. Tako da nakratko, čez vse te vsebine, v Lipovcih so študenti ugotavljali, da se splača poudarjati to naravnost, rekreacijo, zaznali so to velike aktivnosti okrog obstoječega igrišča, in vse slednje tudi poskušali še dodati. Glavni motiv jim je bil pa trajnostna mobilnost in so v bistvu ugotavljali to, kar je pomembno v bistvu za vse vaše vasi in tudi Beltince, da
kolesarju in tudi pešcu se ni najbolj prijetno voziti in pešačiti direktno ob glavni cesti, torej velika priložnost za spremembo teh tehničnih profilov cest. Na sliki pa vidite čisto eno idejo sproščenega ambienta ob tako imenovanem labirintu ljubezni. Ustvarili so nek labirint v obliki lipovega lista, čeprav smo ugotavljali, da ime naselja izhaja iz čisto druge zgodbe. V Dokležovju so bili še malo bolj radikalni, iskali so vrednost skupnostnega prostora, dodali nek nov objekt, ki bi lahko služil ustvarjanju skupnosti in preizkušali, kako bi naselje lahko funkcioniralo, če bi ob tem skupnostnem prostoru ustvarili spet nek nov zeleni prostor in prekinili cestno povezavo. Tako da nekatere ideje so malenkost bolj radikalne, kot študentje si to lahko privoščijo. Pač to je bil en od motivov, da smo preizkušali vse te trajnostne motive prevesti tudi v vaš ruralni prostor. V Gančanih so ugotavljali študentje, da je kar nekaj objektov zapuščenih in da bi se dalo te objekte aktivirati z nekimi novimi mehanizmi obnove, pa ustvarjanje večnamenskih prostorov, prenovo objektov, oddajanje objektov. In to je bila izkušnja tudi za vse naše študentje, ki večina želijo in tudi mlade družine želijo bivati v velikih mestih in da je mogoče pa priložnost živeti v naravnem okolju, z manjšimi najemninami in manjšimi stroški, bolj prijazno do mladih ljudi. Melinci je bila ideja povezovanja, celotnega naselja spet preko rekreacijskih elementov, več raznolikih idej. Na sliki je samo ena ideja, novega igrišča z odrom za posedanje, sicer je bila pa ustvarjena neka nova rekreacijska pot, ideja novega tržnega prostora, povezovanja z avtobusno postajo in tako naprej. V Bratuncih spet poudarek prostora druženja, tako da skupina je tukaj šla še malo bolj radikalno, v idejo nekega ruralnega shared space-a, ceste in razvili so neko lokalno obliko stojnice, ki bi lahko dobila nek čisto lokalni ruralni pridih. Torej, cesta, ki se lahko spremeni hkrati v družbeni prostor, prodajo, dogodke in karkoli od tega. V Ižakovcih so spet preizkušali, kako obogatiti osrednji prostor z dodanim odprtim paviljonom kot javnega prostora kulinarike, kjer bi pač lahko ljudje prihajali, si izmenjavali pridelke in tudi na ta način privabili neke nove turiste, obiskovalce, kuhanje skupaj, uživanje skupaj in temu podobno. V Lipi so študentje prepoznali velik potencial teh praznih zelenih površin znotraj naselja. Poskušali malo tudi bolj statistično razumeti, kaj vse to naselje je. Na spodnji sliki vidite možnost sicer pozidave znotraj naselja in so to poskušali tudi prešteti, koliko količine teh novih objektov bi bilo. Hkrati smo pa skupaj ugotavljali, da ravno te praznine zelenih površin so velik potencial naselja in bi bilo škoda razmišljati zgolj investicijsko in te notranje praznine zapolniti, zato so predlagali, da se te praznine tudi aktivirajo z neko rekreacijo, pokritimi paviljoni, dodanimi malimi aktivnosti, ki povežejo skupnost. In še zadnje od teh ruralnih naselij, Melinci. Seveda potencial mlina na Muri, povezavo okrog same poti ob vodi in pač tudi ena od recimo predlaganih rešitev, kjer bi lahko nadomestili izgradnjo recimo nekih manjših stanovanjskih objektov v bližini naselja med samo Muro, zeleno površino in naseljem. In pač poudarek tega, odkrivanje lepote narave, ki jo imate, in ustvarjanje recimo nekih teh novih povezovalnih površin. Beltinci kot druga delavnica so bili malo drugačna zgodba. Osredotočili smo se na tri nivoje in sicer prvi izziv je bila, kako to cesto, ki pelje čez vaše naselje, narediti prebivalcem bolj prijazno.
Tako da vsaka skupina je raziskovala, kako zdaj to cesto ne narediti, da ni možna za uporabo prometa, ampak da se lahko na njej srečuje avtomobil, pa hkrati, da je tudi prijazna za posedanje zunaj, za na nek način za obogatitev cestnega profila, kot je v tem primeru dodajanje urbane opreme, nekih klopi, osvetlitev. Drugačen način označevanja prehodov za pešce, bolj iskanje nekih lokalnih motivov, zato da se ustvarijo ob cesti mikroambienti. Ta drugi del naloge je bil povezovanje te ceste v zaledje naselja in recimo na tej sliki en od primerov, kako so študentje našli ta manjši umetni vodno površino ob gradu in poskušali, kaj se s to površino da ustvariti kot nek svoboden park, park za druženje, ampak tudi hkrati park recimo nekih sadnih dreves, različnih dišavnic in vsega podobnega, kot neko uživanje branja v naravi. In še ta tretja točka je bila, kako pa v bistvu vključiti v vso to zgodbo vrednote dediščine v prostoru, seveda s posebno pozicijo gradu in parka in kot en primer, kako dopolniti vse te površine z ureditvenimi prostori, z nekim mikroodrom, saj smo že ob te prvič, ko smo obiskali Beltince, ugotovili, da je dogajanje precej živo in da je ta ureditev zunanjega prostora za večje dogodke tudi zelo pomembna. Seveda pri Beltincih se nismo ustavili s temi tremi nalogami, tako da danes zgolj za okus, kaj so bile te zgodbe, študentje so razvijali množico nekih idej, ki ne pomenijo zgolj gradnjo novih objektov. Ena od takih je bila varna pot v šolo s peš busom, kar pomeni, na vsako točko se organizirajo starši ali pa starejši, ki pripeljejo otroke in se potem ti otroci predajo naslednji skupini naprej. Torej, spet neka ideja povezovanja skupnosti in v bistvu prometa na bolj trajnostni način. In k temu seveda sodijo tudi razne poslikave, označbe, ki so otrokom bolj primerne kot tista enostavna zebra. Mnogo idej teh oblik, ki pa sicer smo jih poskusili narediti lokalne, tako da teh razvoja v naši stroki, tako rečeno, taktilnega urbanizma, to pomeni mikroposegov z velikimi učinki, seveda na sliki ni primer iz Slovenije, ampak iz Singapurja, ki pa s tem, da združiš lokalne značilnosti, lokalno pridelavo, lokalne materiale, lokalne barve, vseeno temu podobno nastane prepoznavno in okolju bolj prijazno. In seveda smo se srečevali z vso dediščino in pomenom, ki jih Beltinci imajo po Sloveniji. In ta glavno vprašanje nam je bilo, recimo v tej drugi nalogi, ali je res prometna rešitev neke prometne povezave, torej profil ceste, ki je točno določen po prometnih standardih, edina stvar, ki jo še znamo v stroki, oziroma kako lahko to zožamo, več pa vključno površin, ki so ljudem prijazne. S tem bom jaz zaključila nekaj mojih besed na temo vaših krasnih krajev. Zvok je bilo malo slabši, ampak smo zato posneli, pa si lahko še enkrat pogledate, ampak dejansko so glavne iztočnice tega, da smo res nekako z mladimi šli po vaseh občine, tudi iz te nekako delavnice, ki je bolj povezana z urbanizmom, predebatirali določene stvari, mladi so si pridobili in pogledali specifike posameznih vasi in kot ste sami nekako videli na kratko, kar nekaj zanimivih idej se je porodilo. Jaz pravim, upam, da nam bo dano tudi z kakšnimi projekti iti na kakšne razpise, kjer bomo lahko te ideje ali pa bomo poskušali spraviti v življenje. Še posebej zanimive so ideje okrog gradu, parka in pa seveda na Melincih povezano tudi z okrog nekega naselja, ki je seveda za nasipom, ampak na tistih mestih, kjer je ogromno potencijala tudi za
prebivanje tudi z naravo, v naravi, kakorkoli. In seveda po posameznih vaseh ostalih pa tudi ste videli, da so recimo v Lipovcih se izjemno fokusirali tudi na območje okrog Vučje jame, imeli v nekako v mislih tudi morebitno vzpostavitev logističnega centra, sicer vseh idej sedaj tukaj ni bilo predstavljeno, pa kar nekaj idej je bilo tudi povezani s tem, da se takrat potem tam načrtuje kar nekaj več aktivnosti, seveda po eni strani z stotine in več zaposlenimi, pa seveda potem v tej luči potem, da je tudi aktivno možno zapolniti čas po službi v neposrednji bližini. In pravi, še bi lahko naštevali, delavnica je bila, ali potvorite delavnica je bila tudi predstavljena v medgeneracijskem centru, če bo kdo želel še kaj več, smo se zmenili z predstojnico oziroma zaposlenimi na fakulteti in pa z študenti, da so odprti za korespondenco in jaz pravim, verjamem, da bomo nadaljevali z podobnimi zgodbami, kajti, če se spomnite, smo 2,5 leta nazaj zaključili delavnico z biotehniško fakulteto, oddelkom za krajinsko arhitekturo, kjer smo se ukvarjali bolj z ozelenitvijo in pa z podobnimi stvarmi. Tukaj smo pa sedaj res se povezali tudi že z prometno infrastrukturo in pa z podobnimi objekti, ki morda še manjkajo v naši bližini. Predvsem pa je pomembno, da so za projekte dajali mladi tudi vsebino in to je tisto, kar je nekako najbolj pomembno v tem času, da ne samo, da imamo objekte, ampak da te objekte torej tudi za srednjo vsebino polnimo. Toliko o tej točki, jaz verjamem, da smo ali pa bomo torej imeli korist tudi od takih aktivnosti naše občine in se jih bomo pravim posluževali tudi v prihodnje. S tem nekako zaključujem na drugo točko dnevnega reda in pa prehajamo torej na tretjo točko dnevnega reda in sicer obravnava in sprejem odloka o pokopališkem redu v občini Beltinci v drugi obravnavi. Kar se tiče odloka o pokopališkem redu v občini Beltinci, smo imeli na prejšnji seji v prvi obravnavi predlagani odlok v 30-dnevni razpravi pripomb strani javnosti, kot take ni bilo, je pa pripombe podal trenutni vzdrževalec pokopališč, našo podjetje Komuna Beltinci d.o.o. in smo te pobude skupaj s sodelavci občinske uprave srezno preučili in jih tudi v taki obliki vključili v sam predlog odloka za drugo obravnavo. Je pa tako, da je o tem že takrat nekako govorila naša sodelavka Tatjana Trstenjak, mi prosim, če morda na kratko samo Tatjana predstaviš najbolj pomembne ali pa te bistvene spremembe, ki so se sedaj zgodile. Izvole. Hvala za besedo. Da pozdrav tudi iz moje strani. Tako ja, vzdrževalec pokopališč Komuna Beltinci dejansko na terenu zaznava določene stvari in tako je tudi na podlagi izkustev so torej predlagali določene dopolnitve odloka, ki je bil sprejet v prvem branju. Tako smo seveda te pripombe tudi ustrezno vključili, nekatere zadeve so sicer tudi že zakonsko urejene, ampak je smiselno, da potem tudi sam odlok stvari uredi. Dodali smo tako, smo konkretizirali pokopališča v naselji, se pravi, točno smo našteli, katera pokopališča so, potem kako se določa kraj pokopa, to se seveda določa ponavadi na prebivališče pokojnega, so tudi izjeme. Potem smo dodali tudi določila glede najema grobnih mest in pa seveda, kaj se zgodi v primeru kršitev in pa odpovedi najemnega razmerja, to smo potem v odlok tudi dodali. Drugače pa smo tudi nekoliko zaostrili globe v smislu kršitev strani izvajalcev dejavnosti, se pravi ne globe, ki so se nanašajo na občane, ampak tiste, ki dejansko izvajajo dejavnost in pa torej kršijo določila odlokov po pokopališkem redu. Tu se gre za odstopanje od teh normativov pri izvedbi groba oziroma pri pokopih brez soglasja in tako naprej. V tem primeru je potem zdaj, po novem predlogu globa ni več 300, ampak je 1000 evrov na kršitelje. Tako, to je bilo z moje strani vse. Hvala. Hvala lepa. Razpravljali so o tem tudi
matični odbor je, oziroma matičen odbor, najprej prosim predsednik odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, gospoda Franca Kovača, da poda stališče in pa sklepe sprejete na zadnji seji tega odbora. Hvala lepo za besedo. Odbor je na svoji 7. redni seji razpravljal o tem odloku in sprejel sklep, katerega predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme, sklep številka 19. Odbor za gospodarstvo, varstvo, okolje in gospodarske javne službe predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da sprejme odlok o okoliškem redu občine Beltinci v predlagani obliki, vsebini in v drugi obravnavi. Hvala lepa. Prav tako pa je seveda o tem razpravljala tudi statutarno-pravna komisija, prosim predstavnika statutarno-pravne komisije, gospoda Ivana Zajca, ki danes nadomešča predsednika, gospoda Željka Litlopa, da poda stališče komisije. Izvolite. Lepo pozdravljen. Kot rečeno, nadomeščam predsednika naše komisije in na seji smo sprejeli sklep, da statutarno-pravna komisija občinskemu svetu občine Beltinci predlaga, da sprejme odlok o pokopališkem redu v občini Beltinci, predlagani obliki in vsebini v drugi obravnavi. Hvala lepa. Odpiram razpravo okrog odloka o pokopališkem redu v občini Beltinci v drugi obravnavi. Glede na to, da ni razprave, zaključujem in pa prehajamo v glasovanju. Prosim za prisotnost. Hvala. Glasujemo, kdo je za predlagan odlok o pokopališkem redu. Hvala. Soglasno s 13 glasovi. S tem zaključujem 3. točko dnevnega reda in prehajamo na 4. točko dnevnega reda, in sicer obravnava in sprejem odloka o načinu upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe, 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci v drugi obravnavi. Tudi tukaj je več ali manj bilo že pri predstavitvi tega odloka v prvi obravnavi povedano, zakaj, kakši so razlogi. Predvsem seveda so razlogi tej, da je potrebno izvajati tudi to občinsko gospodarsko javno službo na zakoniti podlagi in seveda sedaj s tem odlokom tudi te temelje postavljamo. Prosil bi ponovno Tatjano Trstenjak, če predstavi na kratko, samo še morda tisto, kar je potrebno še enkrat zapoudariti. Izvole. Ponovno hvala za besedo. Dejansko bi vas želela samo seznaniti, da v roku 30-dnevne javne obravnave pripomb na besedilo odloka sprejetega v prvi obravnavi nismo prejeli, torej se za drugo obravnavo predlaga sprejem besedila v nespremenjeni obliki. Hvala. Ponovno prosim gospoda Franca Kovača, da poda stališče in sprejete sklepe pristojnega odbora za gospodarstvo. Hvala lepo. Še enkrat. Bil je sprejeti sklep, katerega tudi predlagam občinskemu svetu, da se sprejme. Sklep številka 20. Odbor za gospodarstvo, varstvo, okolje in gospodarske javne službe predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da sprejme odlok načina upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci v predlagani obliki in vsebini v drugi obravnavi. Hvala lepa. Ponovno predstavnika statutarno-pravne komisije, Ivan Zajc, izvolite. Ja, tudi statutarna komisija je predlaga občinskemu svetu občine Beltinci, da sprejme odlok o načinu upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Beltinci, predlagane obliki in vsebini v drugi obravnavi. Hvala lepa. Bi morda kdo kaj razpravljal o odloku. Če ne, potem zaključujem z razpravo in pa prehajamo k glasovanju predloga sklepa, torej da se občinski svet občine Beltinci sprejme navedeni odlok v predlagani vsebini in drugi obravnavi. Prosim za prisotnost. Hvala. Glasujemo, kdo je za predlagan sklep.
Soglasno, hvala lepa. S tem zaključujem četrto točko in pa prehajamo na peto točko dnevnega reda, in sicer obravnava in sprejem odloka občinskih cestah občine Beltinci v prvi obravnavi. Prosil bi gospod Tatjano ponovno, da predstavi stališča tega odloka in pa vzroke za sprejem oziroma predlog za sprejem. Tako, hvala za besedo. Občinska uprava je pristopila k pripravi novega odloka o občinskih cestah zaradi sprejema novega zakona o občinskih cestah. Ta sicer ni prinesel bistvenih novosti, pač posodobil je nekatere pojme, mogoče nekatere zadeve mogoče drugače opredelil, sled čemur moramo tudi mi naš občinski odlok ustrezno skladiti z zakonom. Drugače pa pri samem pripravi besedila odloka smo seveda ravnali po priporočilih, tako da se z odlokom urejajo stvari, ki se z zakonom ne urejajo, oziroma se urejajo na državni ravni, pa jih pač občina zase na občinski ravni mora urediti z odlokom. Drugače pa odlok ureja občinske ceste in njihovo kategorizacijo, potem upravljanje graditev, vzdrževanje in varstvo občinskih cest ter prometa na njem, potem način izvajanja vzdrževanja občinskih cest, postopke za in posege v pač območje občinskih cest, pa seveda, inšpektorsko nadzorstvo. Mogoče samo toliko, da povzamem tiste glavne cilje, ki se nekako z samim odlokom zasledujejo. Dejansko se danes ta javni promet odvija tudi po nekaterih cestah, ki še žal niso kategorizirane, pač zaradi različnih razlogov. Seveda bo potrebno to bodoče urediti in seveda tudi natančno opredeliti, kaki bodo pogoji prenosov teh tako imenovanih nekategoriziranih cest pod javne poti. Seveda se na terenu pojavljajo nekako pričakovanja občanov, da se bo pač neke skupne dovoze bodoče umeščalo pod javne poti, kar pa seveda povzroča določene dodatne stroške vzdrževanja, tako da tu je pač seveda potrebno stvari nastaviti, kako bo s tem bodoče. Kar se tiče upravljene graditve, vzdrževanja in tako naprej, tudi tu se nekako zasleduje cilj, da bi se postavil neki večji red, da bi se torej projektirale zadeve in gradile nekako sočasno, se pravi ceste in vsa infrastruktura, da potem ne bi prihajalo do podvajanja del, do razdorov že asfaltiranih cest in tako naprej, pa seveda, da ti izvajalci oziroma graditelji te javne infrastrukture ne bi posegali preveliki meri v te, pa brez seveda ustrezni prehodni soglasi v občinske ceste. Kar se tiče vzdrževanja občinskih cest, to seveda ostaja v pristojnosti našega javnega podjetja, ki že uspešno na terenu seveda te občinske ceste vzdržuje. Kar se pa tudi tiče drugih posegov, tako imenovani varovan pas občinske ceste, ki sicer ostaja v enakem obsegu, kot je bil do sedaj. Tu pa gre predvsem za, ne vem, razne postavitve raznih objektov, potem za oglaševanje varovanih pasovih, potem za izvajanje raznih dejavnosti. Tudi tu nekako je potrebno vzpostaviti še večji red, še prihaja do raznih ovir oziroma posegov, ki zmanjšujejo vidljivost in seveda povzročajo zaradi tega, da so pač ceste manj pregledne in pa manj varne. Seveda vsak tak poseg se mora izvršiti s predhodnim soglasjem občinske uprave in seveda to soglasje se potem mora tudi ustrezno upoštevati. Prav tako pa smo z odlokom nekako razširili tudi pristojnost našega medobčinskega inšpektorata. Želeli bi namreč, da ta ne nadzira zgolj občinske ceste, ampak nekako se pristojnost razširi tudi na tako imenovane nekategorizirane ceste v upravljanju občine in pa seveda tudi druge utrjene javne površine. Seveda, da se prepreči, ne vem, zaraščanje raznih občinskih poti, da se prepreči, ne vem, odvajanje vode na javne površine, da se nekako tudi te nedovoljene posege prepreči tam, kjer je pač to v interesu občine. In seveda kršitelji bodo pač v primeru, da bodo pač ta določila kršile, bodo seveda deležni določenih glob. Inšpekcija seveda nadzira po našem odloku in pa tudi državnem odloku, ker nekatere zadeve pa potem državnem zakonu, ker nekatere zadeve ureja že zakon. Po sprejemu prvi obravnavi bomo tudi ta odlok posredovali v 30-dnevno javno obravnavo, kjer bo seveda javnost imela možnost podati vse pripombe. Hvala. Hvala lepa. Tako kot je že bilo povedano, načeloma nekako sledimo prvi cvera temu, tej zahtevi po
zakonitem poslovanju občine in se prilagajamo spremenjenim zakonom oziroma tudi podzakonskim aktom oziroma vsem aktom, ki so nad občinskimi akti v skladu z pravno hierarhijo pravnih aktov. Še posebej pa je pomembno, da nekako tisto, kar v praksi ugotavljajo ali pa ugotavljamo, poskušamo sedaj tudi uzakoniti in predvsem si nekako dovoliti tudi, da bomo morda pri nadzoru lahko bolj strožji, pa to ne pomeni, da se bomo dejansko šli glob in pa oglabljanje, ampak da se dejansko gremo tisto, da če je nekaj prepovedano, da je potrebno potem to tudi prepoved spoštovati, tudi v smeri tega, da je potrebno zaprositi za posamezne pogoje soglasja, ko se določene stvari delajo v varovanih pasovih in podobno. Prosim bi ponovno predsednika odbora za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičnino gospoda Franca Kovača, da poda stališče, oziroma se opravičujem za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami, torej gospoda Aleša Poreduša, da poda stališče. Lepo pozdrav tudi v mojem imenu. Odbor za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami je na svoji tretji redni seji sprejel sklep številka 8, s katerim predlaga, da občinski svet občine Beltinci sprejme odlok o občinskih cestah občine Beltinci v predlagani obliki in vsebini v prvi obravnavi in ga nato posreduje v 30-dnevno javno obravnavo. Hvala lepa. Hvala lepa, predsednik. In ponovno prosim gospodina Ivana Zajca, predstavnika statutarno-pravne komisije, za stališče in pa sklep te komisije. Ja, tudi ta sklep je podoben prejšnjemu sklepu, se pravi, statutarno-pravna komisija občinskemu svetu občine Beltinci predlaga, da sprejme odlok o občinskih cestah občine Beltinci predlagani obliki in vsebini v prvi obravnavi in ga po sprejemu posreduje v 30-dnevno javno obravnavo. Hvala lepa, odpiram razpravo. Če ni razprave, zaključujem. Hvala lepa in pa prehajamo na glasovanje v predlogu sklepa, torej po točko 1, da se sprejme odlok v občinskih cestah predlani obliki in vsebini prvodavi in pa točka 2, da se odlok občinskih cestah posredo 30-dnevno javno razpravo. Hvala za prisotnost, prosim, kdo je za predlagan sklep oziroma sklep po točko 1 in 2. Soglasno, hvala lepa. S tem zaključujemo peto točko dnevnega reda. Odlok bo šel v javno obravnavo in seveda prehajamo sedaj na šesto točko in sicer obravnava in sprejem odlok organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Beltinci v prvi obravnavi. Kar se tiče odlok organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Beltinci, smo že večkrat govorili o tem, da v občini Beltinci pripravljamo ustrezno reorganizacijo občinske uprave. Trenutno je občinska uprava enovita, vendar pa ugotavljamo skupaj sodelavci, da na podlagi obveznosti oziroma nalog in pristojnosti, ki so nam podeljene oziroma ki se nam podeljujejo, bo potrebno v luči tega, da bi bili še bolj učinkoviti, seveda tudi pri samem delovanju morda kaj spremeniti in seveda ta odlok organizaciji in delovnem področju občinske uprave je tisti prvi korak, kjer bomo sodelavci dejansko poskušali delati na način, kot ga v praksi že počasi izvajamo, torej da gremo iz enovite občinske uprave v to, da se bo predvsem občinska uprava razdelila na posamezna področja in tako dejansko bomo nekako poskušali z notranjimi organizacijskimi enotami, ki smiselno zaokrožujejo nekako naš delokrog in pa pristojnosti, še boljše torej izvajati naloge, še bolj biti nekako ustrežljiv do naših občank in občanov, torej biti še boljši servis za ljudi, tudi na vse zadnje, ne samo za občanke in občane, ampak tudi za tiste, ki morda rabijo našo pomoč in zato torej smo mnenje, da je odlok potrebno seveda spraviti skozi tako, kot je potrebno, v skladu z pravnim redom. Kar se pa tiče ciljev, torej je predvsem tako, kot sem že povedal, je racionalizacija poslovanja, učinkovitejše poslovanje, hitrejša odzivnost,
In pa seveda tudi to, da bomo ali pa da bodo zaposleni med sabo točno vedeli, kdo je, zakaj je odgovoren in da se ne bo prihajalo do nepotrebnega prelaganja nekih odgovornosti, morda od enega na drugega, tudi tistega pošiljanja ljudi od vrat do vrat, tudi več ne bi smelo biti. Tako da, kar se tiče pa seveda finančnih posledic, jaz verjamem, da sicer morda bo zaradi tega, ker bodo tudi nastali seveda delovna mesta, kot so vodje oddelka, morda višji finančni stroški, ampak smo prepričani, da bomo te višje finančne stroške na podlagi naše racionalizacije in pa predvsem učinkovitosti nekako lahko zagovarjali. Še posebej v luči tega, ker če se primerjamo z primerljivimi občinami v Sloveniji, je naša občinska uprava zelo vitka. Verjamem, da tudi se to lahko hitro vidi, če se torej primerjamo z občinami, ki so podobne velikosti kot občina Beltinci in imajo tam število zaposlenih 20 in več, tako da jaz verjamem, da sodelavci delajo zelo dobro, do odličnosti, da morda vse malce še tu pa tam kaj zmanjka, ampak tudi ta korak, verjamem, da bomo v prihodnje tudi na podlagi boljše organizacije dosegli. Tako da bi prosil tukaj Tatjano, če morda še ima kaj za dodati, morda malce več o vsebini, katera področja oziroma organizacijske enote bodo nastale. Izvole. Da malo dopolnim župana, se pravi, osnova za pripravo odloka je seveda bila drugačna organizacijska zasnova dela, tako se po predlogu predlaga ustanovitev štirih notranjih organizacijskih enot oddelkov. To bi bil oddelek za splošne in premoženjsko pravne zadeve, potem oddelek za okolje in prostor, oddelek za družbene dejavnosti, pa nekako oddelek za finance, če malo poenostavljeno povem. Oddelke bi vodili vodje enote, dejansko, ki bi potem znotraj te enote usklajevali delo pač ostalih javnih uslužbencev, ki bi pripadali posamezne enote. V samo vodenje občinske uprave bi seveda ostalo v pristojnosti direktorja občinske uprave, ki je tako že po zakonodaji odgovoren za zakonito delovanje občinske uprave in po upoštevanju vseh predpisov. Še vedno bi občinsko upravo usmeril in nadzoroval župan. Predlaga se tudi ustanovitev tako imenovanega posvetovalnega telesa, to je kolegi župana, kjer se seveda naloge najlažje koordinirajo in se najlažje prenašajo informacije. Prav tako v samem odloku se dopušča tudi možnost ustanavljanja projektne skupine strani župana, ali se stavlja za svojih javnih službencev ali tudi koga zunanjega. In pa seveda, če župan oceni, da neke naloge pač v okviru občinske uprave ni moč izvesti, ima seveda se pristojnosti, da seveda lahko sklene kako pogodbo tudi s kakim zunanjim, ustrezno sposobnim izvajalcem. Prav tako pa se nekako tudi po tem predlogu organizacijske zasnove predlaga tako imenovan kabinet župana, kjer bi se izvajali zlasti tako imenovane svetovalne strokovne organizacijske zadeve za potrebe župana in tako naprej. Tudi odlok o organizaciji občinske uprave bi nekako posredovali 30-dnevno javno razpravo, gre sicer za notranji organizacijski odlok, ampak samo besedilo je seveda možno se dopolnjevati, nadgrajevati in tako za drugo branje res spraviti v obliko, da se sprejme, kot želimo vsi skupaj. Hvala za besedo. Hvala lepa. Še enkrat predstavnika statutarno-pravne komisije, ki je tudi odlok pregledala z vidika skladnosti. Predsednik me je danes zadužil za več poročanj. Tako, statutarno-pravna komisija občinskem svetu občine Beltinci predlaga, da sprejme odlok o organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Beltinci predlagani obliki in vsebini prvi obravnavi in ga po sprejemu posreduje v 30-dnevno javno obravnavo. Hvala lepa. Odpiram razpravo okrog odloka, izvolite. Če ni razprave, zaključujem in pa prehajamo na glasovanje. Sicer predlog sklopa pod točko 1 je torej, da se sprejme odlok v organizaciji delovnem področju občinske uprave občine Beltinci predlagani vsebini in obliki v prvi obravnavi, pa seveda, da se pošlje v 30-dnevno javno obravnavo. Hvala, prosim za glasovanje. Kdo je za predlagano sklepa? Soglasno, hvala lepa, 14 glasov. S tem zaključujem 6. točko in prehajamo na 7. točko dnevnega reda. In sicer obravnava in sprejem
druge dopolnitve načrta ravnanja stvarnim premoženjem občine Beltinci. In prosim Tatjano, če poda spremembe oziroma dopolnitve načrta. Ponovno hvala za besedo. Kljub temu, da smo že pri koncu leta, smo nekako na podlagi zaznane potrebe sprejeli odločitev, da načrt ravnanja še letos enkrat dopolnimo. Dopolnitve so sicer manjše, tako bi jaz mogoče samo na hitro povzela, da se to dopolnjuje, da sicer načrt se dopolnjuje v obeh delih, se pravi tako pridobivanje kot pa tudi razpolaganje. Kar se tiče pridobivanja, se nekako predlaga, da se v načrtu dodatno mesti nezazidano stavbno zemljišče v naselju Gančani, ki se nahaja v vrtcu v Gančanih. Zemljišče bi se pač kupilo za potrebe morebitne širitve vrtca, bodoče pa tudi za vzpostavitev dodatne športne infrastrukture v naselju Gančani. Realizacija je načeloma predvidena v smislu, da bi nekako, glede na to, da obstaja interes strani podajalca, letos pristopili k podpisu pogodbe, mogoče potem nakazilo kupnine v drugem letu. Kar se pa tiče dopolnitve načrta pridobivanja, tu pa nekako oziroma razpolaganje, se upravičujem, tu pa nekako smo sedaj v načrtu, glede na to, da je pač bila priložnost, dodatno umestili tudi prodajo solastniških deležev v kmetijskih zemljiščih, ki imamo na, pač, na območju katastrske občine Ižakovce. Gre za manjše deleže v lasti občine Beltinci, ki je pač v solastništvu tudi nekih lastnikov, ki so v tujini, ampak glede na to, da se pač zdaj nekako tudi z njihove strani pokazal interes za prodajo, smo tudi mi kot občina sprejeli odločitev, da pač dodatno mestimo v načrt in pa tudi mi izpeljamo postopke prodaje. Hvala. Hvala. Prosim bi predsednika gospoda Aleša Poredoša, torej predsednik odbora za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami, da poda sprejeti sklep o njihovi seji. Izvole. Hvala za besedo še enkrat. Prav tako na tretji seji je odbor za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami sprejel sklep številka 9, s katerim predlaga, da občinski svet občine Beltinci sprejme drugo dopolnitev načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Beltinci v letu 2023 predlagani obliki in vsebini. Hvala lepa. Hvala lepa. Tako kot je že bilo povedano, določene nepremičnine bi bilo se pa je smiselno kupiti, seveda, glede na to, da obstaja interes po prodaji, še posebej v Gančanih, v bližini vrtca in pa seveda športnega igrišča, kajti v Gančanih je zaznati trend priseljevanja, seveda, in kolikor bo ta trend se nadaljeval, potem je potrebno tudi razmišljati že v osnovi na tem, da bomo imeli morda v prihodnosti izziv zadostiti ali pa zagotoviti ustrezno mesto v vrtcu. Seveda, to je po eni strani zelo fajn slišati, torej, da se nam ljudje priselijo in s tem dejansko nekako se tudi število občank in občanov v občini Beltinci po dolgem času spreminja v prid pozitive, torej, in naj ta trend samo traja. Kar se pa tiče prenosa oziroma prodaje solastniških deležev, pa nekako začnemo zasledovati trend, da tista nepotrebna zemljišča še posebej v luči tega, ker smo neki solastniki oziroma majhnih solastnikov ali pa solastniki v manjšem deležu bomo počasi poskušali nekako prodati, kajti nas ta zadeva po nepotrebnem bremeni. Tam, kjer pa smo solastniki v večje vrednosti ali pa skoraj celotni, pa bomo verjetno brali drugačno taktiko, tam bomo pa potem poskušali postati celotni lastniki. Nekaj parcel nam je uspelo v letošnjem letu na ta način tudi z nepravdnim postopkom spraviti pod lastništvo v celoti občine, tako da verjamem, da bomo ta nekako ugoden trend nadaljevali. Odpiram razpravo okrog tega dopolnitve načrta ravnanja s stvarnim premoženjem. Če ni, potem zaključujem in prehajamo na glasovanje o predlogu sklepa, torej da občinski svet občine Beltinci sprejme drugo dopolnitev načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Beltinci v letu 2023 v predloženi vsebini in obliki. Hvala za prisotnost in pa glasujemo, kdo je za predlagani sklep. Hvala, soglasno zaključujem. Prehajam na osmo točko in sicer
obravnava in podaja soglasja k letnemu programu dela in finančnemu načrtu Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltince za leto 2023 in pa podaja soglasje k podpisu dolga. Tatjana, hvala lepa za predstavitve pri vseh točkah. In prosim, pri tej točki vršilca dolžnosti direktorja Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltince Dejana Plemenčiča za predstavitev dokumenta in pa seveda potem bo predstavil videnje tudi predsednik odbora za gospodarstvo, gospod Franc Kovač. Izvole. Dobar večer, tudi v svojstve vršilca dolžnosti direktorja Zavoda za turizem, kulturo in šport Beltince. Pred nami je pravzaprav finančni načrt in program dela za leto 2023. Kljub temu, da se leto izteka, je zavod do zdaj bil brez tega dokumenta in se mi zdi prav, pa seveda tudi obveza, da to sprocesiramo, da ima zavod nek temeljni dokument, po katerem pač posluje. Zdaj, sam program dela je bil noveliran v novembru, zdaj ima pa pravzaprav to, kar se je v leto 2023 zgodilo, z projekcijo november-december, tudi v finančnem delu. Zdaj, kar se tiče tržne dejavnosti, smo praktično na otoku z novembrom z aktivnostmi zaključili. Se pravi, november in december sta namenjena bolj izvajanju javne službe s področja kulture. Ti dogodki se odvijajo na tedenske ravne, več dogodkov, seveda vljudno vabljene na te dogodke. Tako da to je v bistvu tak na hitro okoli tega, če zdaj kdo rabi kakršnakoli podrobna pojasnila, lahko poskušamo pojasniti. Kar se finančnega načrta tiče, pač, tako kot smo gotovo že celo leto, zavod posluje z rahlo izgubo, predvsem zaradi tega, ker se je osnovna dejavnost na otoku drastično zmanjšala zaradi potopitve mlina in pa zaradi tega, ker je brod nasedel. Trenutno potekajo aktivnosti v smeri, da se zagotovi plovnost broda do konca leta in pa, da se sprovedejo ustrezne postopke za postavitev oziroma izgradnjo novega mlina. Verjetno ste že obveščeni, da je bila strani Ministrstva za gospodarstvo vloga za sofinanciranje odobrena. Pogodba je tudi že na občini, tako da poteka trenutno izbor izvajalca in usmerjamo pač vse sile in aktivnosti v to, da se zadeva čim prej začne in da se pravzaprav do začetka poletne sezone tudi ta zadeva zaključi. Sočasno z sprejemom programa dela je predlog zavoda in pa seveda tudi sklep sveta zavoda, da se odpiše dolg v višini 25 000 evrov. Dolg izvira iz obdobja pred letom 2019, ko je občina oziroma je zavod takrat zaprosil za zadolževanje kot avans za izvedbo projekta. Takrat soglasja za zadolževanje ni bilo podeljeno, je občina zagotovila sredstva za izvedbo projekta. Ta projekt je bil uspešen, zavod je sredstva dobil, žal se pa potem zgodil COVID in dogodki, ki so se tam dogajale, da prosto zavod ni bil sposoben tega denarja vrniti, tako da ga tudi zdaj ni sposoben in pač naš predlog ali pa prošnja, da se ta dolg tudi formalno odpiše, da se v bilančnem smislu zadeve nekako zgledajo. Toliko v tem trenutku. Hvala lepa. Predsednik, gospod Franc Kovač, izvole. Hvala lepa. Enako kot zdaj smo bili mi tudi na odboru za gospodarstvo seznanjeni z finančnim načrtom in pa izvorom tega našega dolga, ter soglasno sprejeli, da predlagamo občinskem svetu sklep številka 18. Odbor za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe predlaga občinskem svetu občine Beltinci, da prvič poda soglasje k letnemu programu dela finančnem načrtu Zavoda za turizem, kulturo, šport Beltinci za leto 2023. Pod drugo točko, občinski svet občine Beltinci
na predlog Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci poda soglasje k odpisu dolga zavoda do ustanoviteljice v višini 25 000 evrov, nakazanih zavodu v letu 2018 in pa 2019 za namen sofinanciranja lastnih delež pri izvajanju projekta. Hvala lepa. Seveda, kar se tiče letnega programa dela in finančnega načrta, ko smo se o tem pogovarjali julija, smo sprejeli stališče, da glede na to, da je že takrat kazalo, je bilo v bilanci razvidno negativno stanje, smo povedali, da se naj istočasno pripravi tudi sanacijski načrt, kajti zakon o izvrševanju proračunov je tukaj jasen, da vkolikor zavodi ugotavljajo pri polnem poslovanju negativno stanje, so dolžni pripraviti tudi sanacijski načrt. Zdaj, sanacijski načrt je skoraj da sestavni del tega letnega programa in jaz pač verjamem, da bomo letošnje leto pač odobrili te stvari, verjetno malce z težkim srcem, ampak verjamem tudi, da je pred nami svetla prihodnost, še posebej v luči tega, kar je že bilo večkrat povedano, tudi vršilec dolžnosti direktorja danes ponovno potrdil. Mi smo v fazi, da bomo objavili javno naročilo za izbor izvajalca, kar se tiče novega mlina na Muri in pa seveda tudi broda. In verjamem, da bomo s to investicijo in pa predvsem za tisto vsebino, ki stoji za vsem tem in pa seveda z nekim novim upanjem, elanom vseh tistih, ki bodo morali priti zraven, verjamem v to zgodbo o uspehu in verjamem tudi, da drugo leto takšnega časa bomo poročali drugačnih številka kot danes. Odpiram razpravo na to temo, izvolite. Če ni razprave, potem zaključujemo z razpravo okrog točke in pa prehajamo na glasovanje pri 8. točki dnevnega reda in sicer o predlogu sklepa, torej da se poda soglasje k finančnemu delu in pa letnemu programu in pa seveda, da se poda soglasje tudi k odpisu dolga. Prosim za prisotnost. Glasujem, izvolite. Hvala lepa, soglasno z 12 glasovi. Zaključujem 8. točko dnevnega reda in pa prehajamo na 9. To je pobude in vprašanje članov občinskega sveta občine Beltinci. Izvolite. Če ni razprave, potem zaključujemo pri tej točki s pobudo in vprašanje. In pa prehajamo na 10. točko, sicer poročilo županov pomembnejših dogajanj v občini Beltinci. Kar se tiče dogajanja, seveda predvsem v luči prireditev in pa ostalih dogodkov od zadnje seje, torej oktobra in pa do danes, smo opravili ogromno takšnega in drugačnega dobrega dela, tudi kar nekaj pozitivnih seveda informacij smo v mestnem času prejeli. Veseli tudi to, da smo pri tistih dogodkih, ki smo jih organizirali skupaj z ali zavodom za turizem, kulturo in šport, ali z našimi društvi, skupaj ali posamezno, kakorkoli, bili uspešni, udeležba je bila vedno na zadovoljivi ravni. Še posebej smo veseli, da smo, ali pa da je tudi letos se v naši občini zgodilo odprtje lova Sokole, kajti gre za več tisočletno tradicijo, kjer nekako lahko vidimo, kaj pomeni popolno zaupanje med človekom in živaljo in pa seveda tudi življenje z in pa v naravi. Tega bi si nekako želeli tudi v naši splošni družbi, da bi bilo bistveno več takega zaupanja in pa tudi seveda tega, da se lahko potem zanesemo ene na drugega. November je seveda mesec, kjer je tradicionalno že tudi martinovanje. Tudi ta dogodek, ne glede na to, da nam vreme ni bilo najbolj naklonjeno, je bilo zelo dobro obiskano, tudi zelo kvalitetno izvedeno. Potem pa smo imeli tudi pravlični večer skupaj z Pokrajinsko študijsko knjižnico Murski Sobote, tukaj pri našem gradu, kjer smo našim najmlajšim ali pa mladim tistim omogočili tudi branje pravljic in pa seveda doživljanje zanimivih vsebin.
pomemben dogodek je seveda tudi obeležitev slovenskega državnega praznika, torej to je dneva Rudolfa Maistra, kjer smo se lahko poklonili ne samo Rudolfu Maistru, ampak tudi vsem tistim veljakom, ki so pripomogli k temu, da danes hodimo po slovenski zemlji, da govorimo slovensko, prekmorsko, kakorkoli. In taki dogodki so zelo pomembni v luči ohranjanja ali pa tudi povečevanja domoljubja in pa predvsem tega, da torej se zavedamo, da to, da imamo svojo državo in svoj jezik, svojo kulturo, ni samoumevno, da se bo za to potrebno boriti še naprej. Potem smo imeli tudi ogromno nekako delavnic za otroke in tudi nastop glasbene šole. Potem smo v Lipovcih imeli lep dogodek tudi z lepim imenom Lepo petje dobro mesto najde. Na Melincih so izvedli dogodek pokušine mladih vin z udeležbo iz gosti iz Domžal, torej smo tudi lahko ali pa smo upali stopiti oziroma povabiti medse ljudi izven svoje občine. Pomembno je seveda tudi včerajšnje dogajanje, kjer smo imeli možnost si ogledati projekcijo dokumentarnega filma o našem častnem občanu z letošnjega leta gospodu Vradu Kreslinu, torej Pojmi pesem. Še enkrat izrekamo nekako vse najlepše in pa najboljše, kajti za lepe želje, dobre želje ni nikoli pozno. Jaz verjamem, da nas bo še dolgo razveseljeval in da bomo vedno bo lahko povedali, da smo zelo ponosni, da je naš občan, kajti tudi on zelo rad pove, oziroma se čuti izredno počaščenega, da je iz Beltinec. Kar se tiče seveda ostalega dogajanja, smo izvedli tudi zaključno prireditev Tedna evropske kulturne dediščine skupaj z Zavodom za varstvo kulturne dediščine Slovenije. Tudi njim smo se in pa se ponovno zahvaljujemo, da so izbrali občino Beltinci kot občino, kjer se je tudi zgodilo slavnostno odprtje. Zahvala pa gre seveda vsem tistim deležnikom, ki so obogatili ta lep dogodek, predvsem našim domačim, tako posameznikom kot društvom, vrtcu, osnovni šoli. Vsi, ki so dejansko dali kamenček v ta lep mozaik, da smo lahko videli ali pa da smo lahko ponosili na vse tisto, kar je tudi del naše genetike, lahko povemo tudi del naših genov, torej ta kulturna dediščina. In jaz sem takrat poudaril in ponovno poudarjam, da v občini Beltinci ne samo, da oživljamo, ampak dejansko živimo skupaj s kulturno dediščino, kajti če tega ne bi bilo, ne bi imeli toliko prelepih dogodkov, običajev, ki so prerasli tudi v nesnovno kulturno dediščino. V luči nekako tega, da radi povemo, da občino Beltinci želimo približati tudi na zdravstvenem področju nekako kriterijem, da bi pri nas tudi ozaveščenost bila še boljša, smo ali pa bomo nekako osvetlili naš grad in pa seveda vmes tudi našo občinsko stavbo. Posadili smo tudi rožnato drevo pri gradu kot nekako opomnik v mesecu ozaveščenja od raka dojk, torej osvetlili grad kot nekako ozaveščenje oziroma osveščenje o sladkorni bolezni in pa seveda podpori odprave raka materničnega vratu. Zavedamo se na občini, torej pomena ozaveščenja in pa osveščenja, predvsem pa tistega, da je boljše preventiva kot pa kurativa. In v tej luči tudi bomo, verjamem, da po novem letu skupaj z vami pristopili k temu, da bomo začeli delati tudi na strategijah ali pa strategijah, ki bodo se dotikala tudi zdravstvenega stanja občine in pa seveda prognoze za naprej in pa tudi aktivnosti, kako ali pa načrta aktivnosti, kako bi bili čim bolj zdrava družba. Še vedno se izvajajo sanacijska dela tudi na potoku Dobel, kajti ogromno vprašanj prihaja na občin, pa tudi na komunalno podjetje glede stanja. Še vedno se ta dela izvajajo, sanacija še torej ni zaključena. Predvsem gre za dela, ki so povezane z ureditvijo na brežini in pa same struge potoka. Jaz verjamem, da bomo tudi na ta način postali še bolj odporni tudi na morebitno poplavljanje tega potoka, ki nam je ob zadnjih poplavah dela največ skrbi, ampak verjamem, da bomo tudi s temi deli in pa seveda za tistim, kar smo se dogovorili tudi z
vodarji, da bo torej potok Dobel, pa tudi pot ob potoku Doblo lepša, bolj, pa predvsem pa bolj varna. Kar se tiče delovanja občinske uprave, seveda smo v mestni fazi imeli na pobudo gospoda Doltarja, to je direktorja Urada za narodnost, sestanek, ki je bil povezan s vprašanjem ureditve romskega naselja v občini Beltinci. Tja so bili povabljeni dejansko organi, pristojni organi in pa službe, ki se na dnevni bazi ukvarjajo z to vrstno tematiko. Nekako končni, nam rekel izplen, ampak končna situacija, končni rezime ali pa sklepi so, da je potrebno pristopiti k aktivnostmi glede reševanja problemske oziroma obstoja bivanjske pogoje, oziroma izboljšanja bivanjskih pogojev. To je tisto, kar tako ali tako občina Beltinci venomer ponavlja. In pa seveda v luči tega sprejeli tudi določene odločitve, da bo Center za socialno delo poskušal priti nasproti skupaj z občino tudi pri opolnomočenju oziroma pri tem, da bomo se še bolj približali z posameznimi storitvami, ki so nekako pomembne za to, da bo tudi romska populacija čim bolj lahko živela skupaj s preostalo družbo, pa tudi ne gre samo za nekaj iskanje nekih pravic, ampak tudi ozaveščanje o tem, da poleg pravic obstaja tudi obveznosti in da vsaka pravica oziroma pravica vsakega se konča tam, kjer se konča pravica nekoga drugega. Sestanek je potekal zelo nekako pozitivni luči in pa predvsem v luči tega, da smo ogromno dobrih idej dali na mizo in dejansko verjamem, da bomo teh besed morali preiti čim prej tudi k dejanjem, kajti vse predolgo se še vedno samo pogovarjamo in pa rešitve ne damo. Tudi moram povedati, da je pristojni državni organ si zadal, da bo ali pa da si želi to zadevo čim prej zaključiti in pa torej čim prej postaviti v smeri, da bomo tudi v Beltincih lahko govorili o primeru dobre prakse, asimilacije enih in drugih. Tako da to so neke stvari, je pa seveda tako seveda tudi pozitivna zgodba, je seveda tudi odprtje medgeneracijskega središča v Beltincih. Gre za to, da smo stavbo, ki je bila že deloma, oziroma prostorja, ki smo bili že deloma degradirani ali pa kar lahko imamo degradirani, obnovili in ne samo, da smo jo obnovili, prenovili, ampak ji dali tudi zelo pomembno vsebino, ne samo skupaj z socialnim podjetjem, skupaj z pomorskimi lekarnami, skupaj z ostalimi partnerji projekta, predvsem, da smo dali vsebino ali pa da bomo dali vsebino z tistimi, ki bodo te prostore koristili, tudi Društvo upokojencev Beltinci, Melinci ali pa tudi Društvo mladih Beltinci pa vsi ostali, ki si želijo najti mesta za svoje aktivnosti, bodo sedaj lahko ob seveda zmožnostih tega prostora tudi ta prostor koristili. Tudi danes smo sredstva sofinanserska že prejeli, tako da tudi ta del slabih 200 tisoč evrov je danes prišel, torej smo nekje 8 dni po tistem, ko smo dejansko zaključili z vsemi birokratskimi ovirami ali pa birokratskimi zadevami sredstva prejeli, tako da tudi tu je potrebno nekako pohvaliti državo, kajti dosti krat jo seveda upravičeno ograjamo, ampak tisto, kar pa je dobro, pa je tudi potrebno povedati. Tako da smo tudi iz tega naslova torej sredstva že dobili, kar je za nekako akcijsko skupino LAS pred dobrih časih bilo malce drugače, ker smo čakali tudi do pol leta ali pa več na sredstva. V letošnjem letu pa torej smo v roku 8 dni oddaje popolne vloge tudi torej prejeli sredstva. Če pa se nekako zazrem v prihodnost, pa seveda stopamo v veseli december, jaz verjamem, da bo veseli za čim več ljudi, želel bi si, da je za vse, ampak se zavedamo, da so med nami tudi določeni, ki pač z takšnih in drugačnih okoliščin nimajo toliko razlogov za veselje kot drugi in na njih se je potrebno spomniti, dejansko imeti nekako odprta srca in pa videti, če kdo rabi to lažbo ali pa dobro besedo stisk roke to tudi narediti. Da pa bi nekako lahko bili še bolj veseli, pa seveda bodo poskrbele tudi prireditve v občini in sicer že v soboto in pa nedeljo gostimo državno razstavo ptic v Slovenije skupaj z Društvom za varstvo in vzgojo ptic Slavček Beltinci, vabljeni torej v prostore gradu Beltinci. Verjamem, da se bo tudi ta dogodek ali pa bo tudi ta dogodek prispeval k temu, da bo občina Beltinci še bolj prepoznavna kot že je.
Potem so pred nami svoja mikloževanja po posameznih vaseh, adventni koncert, glasbene šole in pa nekako 15. decembra od zjutraj naprej že krasitev jelka in pa odprtje zimske pravlične dežele v predgradu Beltinci okrog 16. potem adventno božično prepevanje in pa nekje ob 18. slavnostni prižig lučk. Potem pa seveda posamezne vasi prejajo, torej tudi še božične novoletne koncerte, posamezne razstave, bazarje. Jaz verjamem, da si bo, ali pa si boste vse to ogledali, pogledali v Maše Malem Ritorju, pa tudi na spletnih straneh tako občine kot Zavod za turizem, kulturo in šport. Je pa potrebno omeniti, da je tudi sedaj v soboto adventni tek občine Beltinci, ki ga prejajamo skupaj z nasledskim klubom Sloparca Beltinci. Tudi ta dogodek nekako se vpada s tistim, da radi rečemo, da občina Beltinci ni samo kulturna, ni samo doma kultura, ampak je seveda tudi šport doma in bomo torej tudi na tem področju dali pomemben nekako poudarek temu, da nekako poskušamo v decembru se tudi čim bolj gibati, čim bolj razmigati in nekako razbijati tisto dejansko famo decembra, ko smo več za mizah kot pa zunaj na prostem. Tako da toliko nekako z tega, kar se je dogajalo in kaj se nekako še bo. Verjamem, da vsak od vas bo tudi prispeval k temu, da bo dogajanje obiskano in predvsem tudi, da bomo znali pohvaliti nekako dobre stvari. In to si nekako za december tudi sam najbolj želim, da bi besede enega izmed gospodarstvenikov, ki so bile pred časom tudi nekako dobile medaljo Bob leta, da Slovenci oprostijo vse samo uspeha, ne, da bi dejansko nekako to čim bolj negirali oziroma negirali do te mere, da bi seveda privoščili eden drugemu uspeh, da bi bili veseli, če so okrog nas uspešni ljudje. Kajti verjamem, če se bomo veselili uspehov drugih, da bo tudi to v nas prevevalo v pozitivni smer in pa seveda morda tudi koga potegnilo naprej, da bo tudi sam poskušal biti še boljši, še bolj uspešen. In to bi se nekako za december najbolj želel, poleg tistega seveda, da znamo pokloniti lepo besedo in pa stisk roke komorkoli že. Prav tako pa za čisto za konec pa seveda 20. decembra vljudno vabljeni na osrednjo občinsko proslavo oziroma svečanost ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Tako da to bo ob 18. uri v kulturni dvorani oziroma kulturnem domu občine Beltinci. Toliko za enkrat, hvala lepa za današnjo sejo. Jaz verjamem, da se bomo v decembru še srečali, si povedali lepe misli, zaželeli vse dobro in pa nekako tisto, kar pa morda ni bilo dobro, pa nekako zaklenili z prostore, kjer jih ne bomo odpirali nikoli. Tako da hvala lepa in pa s tem zaključujem torej tudi 9. sejo občinskega sveta občine Beltinci. Hvala lepa.